S kitkom v svet pravljic. V današnjem torkovem popoldnevu si bomo na Radiu Sora minutko ali dve vzeli tudi za pravljico. Italijansko ljudsko pravljico Železna hiška nam bo prebrala Ana Miklavčič, knjižničarka iz knjižnice Ivana Tavčarja, Škofja Loka. Nekoč je živela lepa in bistra deklica, ki je prebivala z očetom in mačeho. Dokler je bil oče živ, se je deklici dobro godilo. Ko pa je umrl, jo je mačeha nagnala z doma. Za obe je dom premajhen, je rekla. Katarina, tako je bilo deklici ime, se je torej napotila k stricem, očetovim bratom, da bi ji pomagali. Prvi stric je bil ribič. Ko je prispela do njega in mu povedala, da nima kje prebivati, je takoj predlagal, da izgradi pri reki hiško iz ločja. Ojej, ne, hvala lepa, je rekla Katarina. Taka hiška ne zdrži dosti. Kakor hitro bo zapihal veter, bo razpadla. Če bo reka narasla, jo bo odnesla. Bom šla raje k drugemu stricu. Drugi stric je bil tesar in ji je pri priči predlagal, da ji postavi leseno hiško ob cesti. Ojej, ne, hvala lepa. Taka hiška ne zdrži dosti. Če bo priletela iskra, bo hiška zgorela. Če se bo naselil vanjo lesni črv, jo bo vse prevrtal. Raje bom šla k tretjemu stricu. Tretji stric je bil kovač in ji je takoj predlagal, da izgradi na robu gozda železno hiško. Ja, hvala ti, striček, je rekla Katarina. Takšna hiška zdrži vse. Ne razpade, voda je ne spodkoplje, ne zgori in lesni črv je ne more do živega. V taki hiški bom lepo živela. Tako je torej kovač postavil hiško iz železa in Katarina se je naselila vanjo. Hodila je pomagat stričevi ženi, da bi zaslužila kak krajcar, pri hiški uredila vrtiček, da je imela zelenjavo in ni živela slabo. Nekoč pa je prišel iz gozda volk. Videl je hiško in zagledal skozi okno Katarino. Lepa punca, si je rekel, in okrogla, gotovo bo tudi teknila. Moram jo požreti. In tako je potrkal na vrata. Prosim, spustite me noter. Ubogo premočeno pišče sem, ki se je izgubila v gozdu. Katarini se je zdelo čudno, da bi imelo pišče tako debel glas. Pogledala je skozi okno in takoj odgovorila. Dobro vem, kdo si. Volk si in bi me rad požrl. Kje pa? Ne bom te spustila noter. Volk je prisegal, da mu kaj takega sploh ne pride na misel. Toda Katarina ni bila neumna. Odločno je zavrnila volka, zaprla vsa vrata in z Bogom. Volk se je zaman skušal dokopati do dekleta. Hitro je doumel, da si bo na železu samo polomil zobe. A da bi mu plen zbežal? To pa ne, bo dekle že prelisičil. In tako je zaklical. Katarina, ali veš, da na polju v gozdu raste grah, ki nima lastnika? Lahko se zjutraj po zajtrku dobiva, greva na polje in natrgava graha, kolikor naju je volja. Dobro, po zajtrku se dobiva tu. Volk je bil vesel, da je deklico prevaral in se veselil pojedine. Zjutraj pa je Katarina ostala še pred cvitom, stekla na polje in natrgala graha. Ko je prišel volk, je našel pred vrati prazne luščine. Prepozen si, ga je pozdravila Katarina. Že kuham grahovo juho. No, kaj bi, je odvrnil volk sladko, čeprav si je od jeze grizel tačke. Lahko se dobiva zjutraj po zajtrku. Vem namreč za polje, kjer rastejo nikogaršnje buče. Šla bova tja in si jih narezala, kolikor bova hotela. Katarina se je strinjala. Zjutraj je ob svitu vstala in stekla na polje, da bi si odrezala lepo bučo. Vendar volk ni bil tako neumen, kakor je mislila. Ni šel v hiški, ampak se je odpravil naravnost na polje. Ko ga je Katarina oddaleč zagledala, se je ustrašila.
Volk me bo gotovo požrl, je pomislila. Do doma je predaleč, v gozdu me bo zlahka dohitel. Kaj naj storim? Potem pa se je domislila. Z nožem je izrezala luknjo v največjo bučo in zlezla vanjo. Volk je prišel na polje, se oziral naokrog, deklice pa ni zagledal. Verjetno še spi, si je rekel. Zagotovo jo bom zvabil iz hiške, ko ji bom pokazal, kakšne sijajne buče rastejo tu. Odrezal je največjo, si jo naložil na hrbet in stekel k železni hiški. Katarina, Katarina, poglej, kaj raste na polju ob robu gozda. In je vrgel velik oranžni plod skozi odprto okno v hiško. Katarina je zlezla iz buče in pokukala skozi okno. Hvala ti, volk, da si me prinesel domov. Na polju sem bila tudi jaz in ta buča mi je dovolj. Takoj bom spekla pogačo. Volka je dekličina zvijačnost razjarila. Vseeno bom prišel do tebe, je zavpil in se zagrizel v vrata. Čisto je pozabil, da so vrata železna in polomil si je vse zobe. Brez zobe zveri se